Dobar večer. Da je zdravstvena situacija od začetka lanskega leta, ko je izbruhnila pandemija novega koronavirusa, zelo resna, najbrž ni treba posebej opozarjati. Številke se po vseh svetovnih regijah, tako glede števila okužb, kakor tudi smrtnih primerov, vzpenjajo v milijone. Čeprav točne številke najbrž ne bodo nikoli znane. Spodbudno pa je, da je bilo doslej uporabljeno tudi 5,8 milijard doz cepiva. Kakšno pa je stanje v Sloveniji in kakšne so napovedi NIJZ-ja, si poglejmo v naslednjih izjavah. No, tole so grafi, katere je Evropski center za nadzor okužb pripravil in nas vidi tako. Tako da tukaj vidimo 14-dnevna pojavnost stopnje okužb, je še vedno v naraščanju, ne? Res je to za 37. teden, se pravi malo zamikom, tako da to je rdeča krivulja, modra krivulja kaže na umrljivost, ne? Ki je k sreči nizka. Potem imamo stopnje tedenskega testiranja, vidimo, da še vedno zelo veliko testiramo v zadnjih tednih. Potem imamo stopnjo 14-dnevne starostno specifične stopnje okuženih za COVID-19. Vidimo, da za ta četrti val, da so prispevali predvsem mlajše osebe. Tukaj imamo prav tako podatke iz sledilnika, 7-dnevno povprečje, stopnje po regijah. Vidimo, da v zadnjem tednu, da se te krivulje so se vendarle pomaknile navzdol. Za tretji odmerek moramo povedati, da še ni registriran. Priporočamo tudi presledek med osnovnim cepljenjem in tretjim odmerkom, in sicer nekje 6 mesecev. Zdaj tudi vemo že, da priporočeno cepivo za tretjo dozo je mRNA cepivo. Drugače pa v Sloveniji priporočamo, imamo neke smernice in trenutno je tako, da priporočamo tretjo dozo vsekakor za oskrbovance domov starejših občanov in seveda priporočamo cepljenje oziroma tudi po izbiri za vse tiste, ki želijo in ki imajo nekje presledek med tem osnovnim cepljenjem. Potem do tretjega odmerka 6 mesecev. Graf, ki kaže, da je od 13. septembra naprej v prvem tednu cepljenje zelo naraslo. Zdaj ta drugi teden, zadnji teden, prejšnji, je pa nekoliko že se cepljenje umirilo. Vedno je bilo tako v zgodovini, pandemije se vedno končajo, ker se virus v določenem trenutku pridruži peščici človeških koronavirusov, ki povzročajo prehlad, tako da bo verjetno ta COVID-19 postala neka sezonska bolezen, tako kot je gripa. Včeraj so pri nas opravili 1440 PCR testov in potrdili 285 okužb z novim koronavirusom. Pozitivnih je bilo tako skoraj 20% testov. V bolnišnicah zdravijo 426 covidnih bolnikov, 19 več kot dan prej. Intenzivno nego jih potrebuje 108. Najmlajši hospitalizirani bolnik ima 18 let. Najmlajši bolnik na intenzivni negi pa 27 let. Umrlo je žal 6 bolnikov s COVID-19. Delež pozitivnih testov je bil za 0,6% točke višji kot dan prej. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je po podatkih vlade v Sloveniji cepljenih okoli 53% prebivalstva, z vsemi odmerki cepiva pa okoli 47%. Evropska komisija je 20 državam članicam Evropske unije dodelila nepovratna sredstva v skupni višini 95 milijonov evrov za nakup diagnostičnih testov za novi koronavirus, s čimer se bo olajšala izdaja digitalnih covidnih potrdil, zlasti tistim, ki se ne morejo cepiti. Med prejemnicami sredstev je tudi Slovenija. Gre za ukrep, ki je skladen z napori izvajanja cepljenja proti COVID-19 in del zaveze Evropske komisije, da bo podprla
cenovno ugoden dostop do hitrega in natančnega testiranja za državljane, ki še niso bili polno cepljeni, še zlasti pa za tiste, ki se zaradi zdravstvenih razlogov ne morejo cepiti. Covidno potrdilo je sicer doslej koristilo že več kot 400 milijonov evropejcev. Predlog novele zakona o lekarniški dejavnosti, ki so jo februarja letos vložili poslanci SMC, je pri strokovni javnosti naletela na neodobravanje. Po mnenju predsednice Lekarniške zbornice Slovenije Darje Potočnik-Benčič bi takšne spremembe vodile v rušenje lekarniške mreže. Izvirnemu predlogu pa nasprotuje tudi Ministrstvo za zdravje. Državna sekretarka Alenka Forte poudarja, da sprememba tega zakona ni del koalicijske pogodbe. Po njenem pa so predlogi skrajno škodljivi, zato jim nasprotujejo. Predstavniki Lekarniške zbornice Združenja zasebnih lekarn ter sindikati nasprotujejo predlogu zakona o lekarniški dejavnosti, ki ga je v začetku leta predlagala stranka SMC. Spremembe bi po besedah predsednice Lekarniške zbornice Slovenije pomenile razpad kakovostnega lekarniškega sistema ter mrež lekarn v manjših krajih. Spreminjanje dobrega zakona strani skupine poslancev je zato nesprejemljivo. Stroka pri teh spremembah ni sodelovala. Pa vendar je stroka tista, ki najbolje ve, kako organizirati lekarniško dejavnost. Obstoječi sistem lekarništva po mnenju strokovnjakov omogoča, da so lekarniške storitve in zdravila vsem državljanom, tako v mestih kot na podeželju, enakopravno dostopne. Nasprotovanje noveli zakona je ob tem izrazil tudi predsednik Združenja zasebnih lekarn pri Gospodarski zbornici Slovenije Matija Centrih. In če bo tudi državni zbor sprejel te predlagane spremembe, bomo šli takoj v zbiranje podpisov za referendum, saj moramo preprečiti katastrofo v slovenskem javnem zdravstvenem sistemu. Številni menijo, da bi poslanci državnega zbora morali ravnati odgovorno in predlagane spremembe zavrniti. Po mnenju sindikatov bi namreč zakon prinesel slabše lekarniške storitve ter poslabšanje delovnih pogojev za zaposlene. Ki bi bili lahko premeščeni v drug kraj upravljanja dela, v najhujši posledici pa bi lahko sledile celo odpovedi pogodb o zaposlitvi, čemu odločno nasprotujemo. O predlogu zakona je negativno mnenje izrazilo tudi Ministrstvo za zdravje. Državna sekretarka Alenka Forte ob tem poudarja, da sprememba tega zakona ni del koalicijske pogodbe. Po njenem pa so predlogi skrajno škodljivi. Na Ministrstvo za zdravje pa obstaja delovna skupina, ki jo je imenoval minister in ki pripravlja nekatere, bom rekla, bolj normotehnične dopolnitve obstoječega zakona. Ne gre za poseganje v vsebino, v način delovanja lekarništva, gre za to, da se nekatere zadeve podrobneje dorečejo. Tudi v SDS in NSI izražajo pomisleke glede predlaganih sprememb. V koalicijskih strankah predlagajo dopolnilo glede tega, kdaj je izpolnjen pogoj za ustanovitev lekarne na določenem območju. Za ostale člene novele zakona tudi tistega, ki predvideva odpravo prepovedi vertikalnega povezovanja v lekarniški dejavnosti, pa stranki predlagata, da se črtajo. Predsednik državnega zbora Igor Zorčič je danes gostil svoje kolege Zahodnega Balkana. Srečanja, ki se je pričelo na Ljubljanskem gradu in se kasneje nadaljevalo na Brdu pri Kranju, z razpravo o povrnitvi zaupanja v širitveni proces Evropske unije, so se udeležili predsedniki parlamentov Srbije, Severne Makedonije, Črne Gore, Bosne in Hercegovine ter podpredsednica albanskega, medtem ko se je predsednik kosovskega parlamenta opravičil. Zbrane so nagovorili predsednik republike Borut Pahor, zunanji minister Anže Logar ter predsednica parlamentarnega odbora za zunanjo politiko Monika Gregorčič. Več pa v izjavah. Iz mojih srečanj v letošnjem letu z voditelji držav Zahodnega Balkana in z voditelji institucij Evropske unije, tukaj mislim na svet, komisijo in na parlament, lahko pridem do naslednjega sklepa. Proces širitve ni tako hiter, kot bi si na nek način želeli obe strani. In obe strani sta na nek način, tako Evropska unija kot države Zahodnega Balkana,
zaradi počasnega procesa širitve zaskrbljeni. Zaskrbljeni zato, ker ne gre več samo za vprašanje razvoja držav Zahodnega Balkana, ki je povezan z procesom širitve, ampak postaja proces širitve vse bolj tudi vprašanje miru in varnosti znova na Zahodnem Balkanu. Od to tudi, poleg zaskrbljenosti, neka odločenost, vendarle, da se poskuša dati procesu širitve neko novo svežino, zavedajoče, da je tako pri državah Zahodnega Balkana, kot pri državah Evropske unije veliko vprašanj in veliko dilem. Naj rečem, da je bila Slovenija in ostaja velika zagovornica širitve, da si želi, da bi tudi vrh v začetku oktobra prinesel nekaj ohrabritve glede tega pomembnega projekta. Veliko stvari morajo narediti države Zahodnega Balkana same. In tukaj mislim tako na notranji razvoj, kot tudi na ureditev medsebojnih vprašanj, dvostranskih, multilateralnih. Mislim, da se podcenjuje problem sprave. Mislim, da bi tukaj lahko odgovorni voditelji storili veliko več, zato da bi pomirili nekatere strasti in rane, ki jih je pustilo 20. stoletje in žal tudi čas po njem. Mislim, da in prosim vas, da kot odgovorni voditelji razmišljamo o tem, kaj lahko sami storimo. Zato, da ta del Evrope ostane miren in varen. Kaj lahko storimo za to, da se prijateljstvo, da se dobro sosedstvo poglobi, da se poglobi zaupanje tako med voditelji držav Zahodnega Balkana, kot tudi med ljudmi, da z različnimi projekti poskušamo graditi tisto, kar nam je skupno in poskušamo delati na tem, kar nam je skupno. V osrednji Sloveniji bo med 4. in 8. oktobrom potekala mednarodna vaja SeaQuake 2020. Njen namen je preveriti pripravljenost države na močnejši potres v osrednji Sloveniji. V skladu z načrti zaščite in reševanja na različnih ravneh načrtovanja, je pojasnil namestnik generalnega direktorja uprave za zaščito in reševanje Stanislav Lotrič. Republiko Slovenijo ogrožajo potresi. In sicer že od 16. stoletja je bilo zabeleženih več kot 50 potresov z intenziteto vsaj 7. stopnje po evropski potresni lestvici EMS. Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje zato skupaj s konzorcijskimi partnerji Slovenije, Hrvaške in Italije ter Nemčije v letih 2019 in 2020 izvaja projekt Praktična vaja civilne zaščite SeaQuake 2020. Morebitni potres v srednji Sloveniji podobne intenzitete kot potresa v Zagrebu marca 2020 in v Petrinji decembra 2020 z intenziteto 8. stopnje po evropski potresni lestvici bi zaradi goste poseljenosti, dnevnih migracij, prisotnosti državnih in gospodarskih ustanov ter križišč različne infrastrukture v določeni meri vplival po oceni na kar 600 tisoč ljudi. To je bila tudi ena izmed ugotovitev naše štabne vaje oziroma praktične vaje začetkom lanskega leta. Na to vrstno naravno nesrečo, na katero nimamo vpliva, se vendar lahko pripravimo z ukrepi, ki lahko blažijo posledice. Namen praktične vaje je naslednji. Torej, namen vaje je preveriti pripravnost Republike Slovenije na močnejši potres v srednji Sloveniji v skladu z načrti zaščite in reševanja na različnih ravneh načrtovanja. Podrobneje je namen vaje preveriti ustreznost rešitev v našem državnem načrtu, v načrtih zaščite reševanja v potresu sodelujočih regij in občin ter pripravnost na ukrepanje v potresu na državni, regijski, občinski in tudi na ravni posameznih ključnih pristojnih izvajalcev dejavnosti, na primer zavodov, nevladnih organizacij, kritične infrastrukture.
V primeru obsežne nesreče v naši državi bodo Italija, Avstrija, Hrvaška in Madžarska nudile pomoč. Na območje bodo napotile specializirane namenske reševalne enote za reševanje in iskanje v urbanih okoljih, za pomoč pri izgradnji nastanitvenih centrov in tudi enot za zdravstveno oskrbo ter strokovnjake iz Bruslja. S projektom skušajo izvesti različne dogodke, vaje in usposabljanje, ki so ključnega pomena. Slovenija je že večkrat izkusila scenarij pošiljanja mednarodnih pomoči v tujino. Sprejem in pa usklajevanje ter integracijo mednarodne pomoči v svojo nesrečo pa smo izkusili v Žledu leta 2014 in se na praktično pripričali, kako težko je sprejemati mednarodno pomoč, kako težko je usklajevati in pa takoj napotiti mednarodno pomoč na delovišča brez neke časovne verzeli, saj le tako lahko z mednarodno pomočjo rešujemo življenja in pa zapolnjujemo manko v kapacitetah z lastnimi resursi. Vaja bo potekala na 12 deloviščih, ki bo razporejena krajevno in geografsko predvsem v urbanem delu Ljubljane in na območju Logatca ter Vrhnike. Pri iskanju teh delovišč so jih vodili naslednji cilji. Predvsem v urbanem središču Ljubljane z ustrezno lokacijo za logistično postavitev, zvrstitev enot, primerno medsebojno oddaljenostjo zaradi dopolnevanja scenarijev in sodelovanja različnih enot, ter tudi iskanje raznovrstnih objektov v višino in širino, se pravi različni tlorisi, različne oblike konstrukcije, opečnate, armirane opečnate zgradbe z velikimi površinami, kjer bomo lahko namestili te naše markirante v ustreznih položajih z omejenim dostopom. Vodja gasilske šole Aleš Cedilnik je izpostavil, da bo vaja potekala z dnevnimi in nočnimi aktivnostmi. Na njej bo sodelovalo približno 500 reševalcev ter 150 oseb, ki bodo kot ponesrečenci simulirali lažje in težje poškodbe. Reševalci bodo osredotočeni na pregled območja, izdelavo načrta ukrepanja in preiskovanje ruševin na mikrolokaciji s psi, tehničnimi sredstvi in osebno. Ob svetovnem dnevu turizma, ki ga obeležujemo danes, so na Zavodu za podjetništvo, turizem in mladino Brežice pripravili novinarsko konferenco, na kateri so med drugim predstavili rezultate poletne sezone letošnjega leta, pa tudi načrte za prihodnost. Svetovni dan turizma so danes zaznamovali v več turističnih destinacijah po Sloveniji. Na Zavodu za podjetništvo, turizem in mladino Brežice so ob svetovnem dnevu turizma, ki ga obeležujemo 27. novembra, med drugim predstavili tudi rezultate poletne sezone letošnjega leta. Po podatkih iz leta 2019 je bilo v občini Brežice kar 3,5% ljudi zaposlenih v turizmu oziroma vsak deseti občan. Pogoje in velik del turistične infrastrukture zagotavlja občina, po besedah župana pa so izjemnega pomena tudi turistični ponudniki z zanimivimi idejami. Tako smo seveda pred leti, ko je prišla pobuda od Paradiza Dobova, da bi želeli razvijati praktično ob železniški postaji toplice in pa seveda vse aktivnosti z termalno vodo, pristopili k spremembi prostorskih planov in danes lahko rečem, da so sigurno to ena bolj uspešna zgodba, kar se tiče razvoja turizma, predvsem kot butične terme Paradizo, ki izjemno dobro delujejo in so se močno razvile. Tudi termam Čatež omogočajo nenehne spremembe prostorskih planov OPN-ja, da lahko širijo svoje dejavnosti. Še bolj pa me veseli, da praktično občina z prostorskimi plani in pa z ostalimi spremembami omogoča tudi ostalim sobodajalcem in pa ostalim ponudnikom turizma, ki jih je že praktično preko 100, da lahko nemoteno delujejo. Ker se na občini zavedajo, da bodo turistični obisk okrepili le z dodatno in privlačno ponudbo, pripravljajo več tovrstnih naložb. Pred kratkim so uredili lastniška razmerja, dokumentacijo in podpisali pogodbo za prenovitev vodovodnega stolpa, ki bo služil kot razgledna točka, razvijajo pa tudi razgledno ploščad na Šentvidu, s katere bo razgled na občino Brežice.
Trenutno so v fazi pridobivanja gradbenega dovoljenja. Nadaljujemo z praktično projektno dokumentacijo za vodni center. Naj povem, da smo izpeljali že arhitekturni natečaj, katerim je dal rešitve. Zdaj smo v fazi pogajanja za izdelavo projektne dokumentacije. Vsebine na reki Savi pa bodo tiste, ki bodo dodatno obogatile ponudbo. Prav tako pa seveda si želimo, da bi se izgradnja hidroelektrarne čim prej nadaljevala, kajti hidroelektrarna Mokrice bo prinesla še dodatne možnosti razvoja turizma, predvsem kajti gre za povezavo Term Čatež z Brežicami. Pa tudi z ostalo infrastrukturo. Občina je vključena v trajno mobilnost, saj si v prihodnosti želijo več zelenega turizma. Kot je povedala Gerjevičeva, so z letošnjim letom izredno zadovoljni, saj so se tako turistični kot gostinski ponudniki uspeli prilagoditi situaciji po epidemiji. Gre za zavidljive rezultate, nekaj jih je na račun turističnih bonov, pa tudi na račun uspešne promocije zavoda. Trije ponudniki, Debeluh, Mladinski hotel in Gostilna Les, so v letošnjem letu pridobili zeleni znak. Trenutno vse cilje in napore usmerjamo v legalizacijo turno-kolesarske poti na območju Cirnika. Gre za pobudo, ki je prišla strani lokalne skupnosti oziroma kolesarjev in ostalih, ki so združeni v neformalno mrežo, pridobiti nova ekolesa ter razvijati tudi kolesarski turizem v občini. Na Brežiškem so v juliju in avgustu presegli število prenočitev iz leta 2019. Po besedah Gerjevičeve je pred njimi še kar nekaj dela. Graditi želimo na outdoor aktivnosti, ker smo ugotovili, da slovenski gostje, ki letošnje leto prednačijo pred tujimi gostje, da so zahtevni in da si želijo vse bolj butičnega turizma in na drugi strani tudi kvalitetne ponudbe. Stavijo pa tudi na domačo kulinariko, vinarstvo in zanimivosti. Na avstrijskem Koroškem so zaradi tihotapljenja nezakonitih drog prejeli slovenski par. Ta naj bi na avstrijsko Koroško pretihotapil 11,5 kg heroina, 150 g kokaina, 400 g marihuane in več tablet ekstazi. Vseh šest prekupčevalcev, ki sta jih oskrbovala, je že bilo obsojenih na zaporne kazni. Par so prijeli na podlagi evropskega zapornega naloga, domnevno med poskusom bega v Bosno in Hercegovino. Moškega so prijeli na meji med Hrvaško in Bosno in Hercegovino, žensko pa na slovensko-hrvaški meji. Zaslužila naj bi okoli 600 tisoč evrov. Policija v Celovcu pa je danes na območju Beljaka prijela še enega tihotapca mamil iz Slovenije. 27-letnika so prijeli zaradi suma prekupčevanja več 100 gramov heroina. Policija je izvedla tudi dve hišni preiskavi in zasegla več tisoč evrov gotovine. Vlada je na včerajšnji seji sprejela sklep, da z reprezentativnimi združenji občin sklene dogovor o višini povprečnine za leti 2022 in 2023. Povprečnina se iz dosedanjih 628,20 evrov ponovno dviguje in sicer prihodnje leto najprej za 17 evrov, to je na 645 evrov v letu 2022 in na to na 647 evrov v letu 2023. Minister za javno upravo Koritnik je o podpisu dogovora poudaril, da s to določitvijo ponovno dokazujejo, da imajo posluh za lokalno samoupravo. Vlada je na nedavni proračunski seji določila višji znesek za povprečnine. Ponovno zvišanje povprečnin občinam za naslednji dve leti pa je med drugim plod uspešnih pogajanj, ki jih je s predstavniki reprezentativnih združen občin v zadnjem mesecu opravil minister za javno upravo Boštjan Koritnik. S tem danes, s tem podpisom dokazujemo, da imamo posluh za lokalno samoupravo, da nam je mar lokalne samouprave in da zaupamo županjem in županom, ki dobro delajo in so to v tej epidemiji večkrat dokazovali in še dokazujejo. Povprečnina se iz dosedanjih 628,20 evrov ponovno dviguje na 645 evrov v letu 2022 in na to na 647 evrov v letu 2023. Začenjajo pa se tudi že pogovori o ukrepih za zniževanje dodatnih bremenov občin. Pripravili smo tudi spremembo zakona o financiranju občin, s katero dopolnjujemo nabor
skupnih občinskih uprav, ki se sofinancirajo iz državnega proračuna. Slovenske občine so že dlje časa finančno podhranjene, obveznosti pa je vse več. Dodaten denar bo zelo dobrodošel za izvajanje ambiciozno zastavljenega investicijskega načrta. Predstavniki reprezentativnih združen občin so nad dogovorom pozitivno presenečeni. In verjamem, da bomo kot občine ta sredstva, ki so nam namenjena, zelo koristno in pametno z multiplikatorji uporabili. Glavno je to, da so to dobili vsi občanke in občani in pravzaprav vsi državljani Republike Slovenije neka sredstva nazaj za boljši razvoj. Predstavniki občin so izpostavili predvsem korekten odnos trenutne vlade do slovenskih občin ter dosedanje uspehe. V prihodnje pa bo po besedah predsednika Združenja mestnih občin Slovenije Matjaža Rakovca poudarek predvsem na novi finančni perspektivi ter digitalizaciji. In verjamem, da z tako ekipo, kot je danes na Ministrstvo za javno pravo, da bomo res zmogli še marsikaj lepšega in boljšega za nas občane. Stranke vladajoče koalicije so povprečnino za financiranje občin že leta 2020 dvignile na 623 evrov ter leta 2021 na 628 evrov, kot so se zavezale v koalicijski pogodbi. Po besedah Rakovca vlada na ta način omogoča razvoj občin, ki predstavljajo osnovno celico regionalnega razvoja. Regionalno srečanje, ki ga je organizirala Slovenska demokratska stranka, se je preteklo soboto odvijalo v kulturni dvorani v Zgornji Koreniji v sklopu Podravske regijske koordinacije. Na srečanju je spregovoril tudi predsednik vlade in stranke SDS Janez Janša, ki je izpostavil željo po večji solidarnosti in sodelovanju med Slovenci v boju proti koronavirusu in soočanju slovenske vlade z mednarodnimi vprašanji, kot so migrantska kriza in dogajanje v Afganistanu. Izpostavil je tudi pomembnost družinske politike za Slovenijo, ki se sooča z demografskimi težavami. Slovenska demokratska stranka nadaljuje z regijskimi srečanji po celotni državi. SDS je namreč minulo soboto organizirala srečanje Podravske regijske koordinacije. Na srečanju so bili prisotni poslanci državnega zbora iz regije, državni svetniki, ministri, župani in podžupani ter člani izvršilnega odbora SDS. No, kar se Evrope tiče, lahko rečem, da Slovenija z zornega kota Bruslja odlično upravlja svojo nalogo. Veliko je dogodkov, veliko je bilo že doseženega tudi na evropski ravni. Naš ugled in naša beseda, zlasti beseda predsednika, nekaj šteje tudi na ravni evropske politike. Minister Hojs pa se je dotaknil višjih pokojnin, do katerih bo prišlo konec mandata. Med drugim je poudaril, da je večina medijev v preteklem letu nasprotovala odločitvam, da bi se pandemska kriza končno zaključila. Po več kot letu so začeli poročati uvezano na epidemijo bolj objektivno. Končno lahko slišite, da je morda res čas, da se cepimo. Končno lahko slišite, da so ukrepi v drugih državah bili in so mnogo hujši, kot so bili v Sloveniji. V letu in pol pa ste lahko poslušali zgolj to, kako smo nesposobni, kako butaste ukrepe sprejemamo, to je mimo grede povedal tudi bivši predsednik stranke SD in še nagajanja bi lahko slišali. Predsednik vlade in stranke SDS Janez Janša je zbranim razkril, da se bo poslanska skupina SDS v naslednjem mandatu povečala. Kot pravi, se stranka v Mariboru krepi, kar ni dobro samo za SDS, ampak tudi za celotno regijo. Ob tem je Janša spomnil, da smo Slovenci med drugim tudi športni narod. Letos smo po dosežkih na olimpijskih in paraolimpijskih igrah prvi, kar dokazuje naslednje. To dokazuje, da nekaj je v nas. Da je v Slovencih nekaj, kar nas je ohranilo skozi stoletja na kot pravijo tisti, ki pridejo k nam na obisk, na enem najlepših koščkov tega planeta. In tega se tisti, ki tukaj živimo, niti ne zavedamo. Sej, običajno je pogled na lepoto bolj jasen. Vidiš nekaj, ko to opazuješ, če si pa sredi tega, potem se pa na to na nek način navadiš. Le ko greš ven, pa priješ nazaj, potem vidiš, kaj Slovenci imamo.
Ne, nimamo samo naravnih lepot, ampak očitno je nekaj v nas, kar nas dela zmagovalne. Športni uspehi združujejo, zato si Janša želi, da bi bilo tako tudi na drugih področjih. Hkrati pa obžaluje, ker vedno nekdo deli ta narod, tudi sedaj v času pandemije. Nismo zaprti, družimo se vseeno pod pač nekim režimom, pogoji, sedimo z maskam tukaj. Glede, to ne bilo potrebno. To ne bilo potrebno, če bi bolj enotno tisti, ki ustvarja javno mnenje, pač zagovarjali ukrepe, ki jih ne sprejema sem Slovenija. Glede, sej pandemija ni samo pri nas, ne, po celem svetu, po celi Evropi. Ukrepe, ki jih je sprejemala slovenska vlada, so sprejemali tudi vsi drugi. Trenutno imamo preko 400 bolnikov v bolnišnicah, preko 100 na intenzivni negi. Slovensko zdravstvo je že pred epidemijo dihalo na škrge. S tem so povezane dolge čakalne vrste, ker dodatne obremenitve poslabšujejo standard za druge bolnike. Opozicija pa žal še vedno nagaja. A Slovenija je tudi v tem času napredovala. Imamo visoko gospodarsko rast, ukrepi vlade so pomagali, da se življenjski standard ni znižal. Tudi pokojnine so se bistveno povečale kot v preteklih mandatih. Naslednje leto so ključne državnozborske volitve, je opozoril premier in povedal, da je za zmago potreben ključ do uspeha, ki se glasi pot pod noge. 50% ljudi ne gre na volitve, zato je pomembno, da se volitve udeležijo vsi, saj je le tako možno kaj spremeniti. Nad Alpami je šibko območje visokega zračnega tlaka. Višinska dolina s hladnim zrakom se umika iznad srednje Evrope proti vzhodu. Šibkimi vetrovi zahodnih smeri doteka nad naše kraje razmeroma topel in postopno bolj suh zrak. Zvečer se bo postopno jasnilo. Več pa po oglasih. Jutri bo sprva precej jasno, zjutranjo meglo po nekaterih nižinah. Čez dan bo nastalo nekaj oblačnosti, od zahoda se bo navlekla tudi koprenasta oblačnost. V sredo bo spremenljivo oblačno, dopoldne bo suho, popoldne in zvečer pa se bodo od severa pojavljale krajevne padavine. Na Primorskem bo večinoma suho, zvečer bo zapihala šibka burja. V četrtek se bo po precej oblačnem jutru čez dan delno razjasnilo. Pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja. Pica velja za enostavno jed. Okusno testo poleg paradižnikove mezge običajno prekriva tanek sloj ostalih sestavin. Kuhari iz Pariza pa so ustvarili jed, ki bi predstavljala izziv tudi največjim ljubiteljem sira. Zapečena rumena skorja, s katero so postavili nov svetovni rekord, je v višino merila več centimetrov. Poglejmo. Obiskovalci gastronomskega sejma v Lyonu so lahko opazovali pariške picopeke, ki so v svoji peči pripravili prav posebne pice. Na tanko testo, ki so ga premazali s paradižnikovo mezgo, so položili debel sloj sira. S pico margarito, na katero so nastrgali več 100 različnih vrst francoskih sirov, so želeli postaviti svetovni rekord. Ne vem, ali nam bo uspelo uporabiti 1000 sirov, toda vseeno se bomo potrudili. Že s poskusom bomo dokazali, da v Franciji obstaja 1000 sirov. To je najbolj pomembno. Pripravo pice so spremljali tudi uradniki Guinnessove knjige rekordov. Toliko različnih vrst sira ni uporabil še noben picopek. Prejšnji rekord je leta 2020 postavil kuhar iz Lyona, ki je na 30 cm široko pico položil 257 sirov. Radi bi uporabili 1000 sirov. Nobeden izmed njih ni italijanski, vsi so francoski. Nad jedjo so bili navdušeni tudi kuharji, ki so povedali, da so za eno samo pico porabili kar kilogram in pol sira. Ker je bilo rezin tako veliko, so jih morali položiti v okrogel kalup, da se med pripravo ne bi razsule po mizi. Česa takega še nisem videl. V lastni kuhini ne, čeprav tam izdelujem pice s tartufi. Več centimetrov visoka plast sira se je v pečici stopila in zapekla v debelo rumenkasto skorjo.
Čeprav na testo niso uspeli naložiti 1000 različnih rezin, so bili z rezultatom zadovoljni tako kuharji kot tudi izdelovalci sira, ki so dogodek budno spremljali. Najdebelejša pica je vsebovala 834 sirov. Imeli smo nekaj logističnih problemov, to se zgodi. Tudi 834 sirov ni slabo. Na te sire sem zelo ponosen. So zelo dobri, prihajajo iz različnih delov Francije. Zelo so okusni. To je bil dober poskus. Ko je bila pica pečena, so jo smeli poskusiti tudi obiskovalci. Povedali so, da je imela pripravljena jed zelo močan okus. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za danes, ostanite v naši družbi še naprej. Na vrsti je oddaja Pregled dneva z Aleksandrom Rantom. Nasvidenje in lahko noč.